Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. Kitarski orkester in pa mali godalni orkester Celjske glasbene šole so v ponedeljek 3. junija tukaj v veliki dvorani Celjskega doma pripravila svoj redni letni, s tem tudi zaključni koncert. Kako pa je bilo, pa vam bomo prikazali v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Koncert obeh orkestrov glasbene šole Celje, kitarski orkester, ki deluje pod umetniškim vodstvom profesorice Suzane Hebar Čamer, specialistke za kitaro, ter mali godalni orkester, ki pa deluje pod umetniškim vodstvom profesorice Petre Arlate Kovačič, je v ponedeljek 3. junija napolnil veliko dvorano Celjskega doma mladih in starejših poslušalcev, ki so navdušeno spremljali izvajanje mladih glasbenikov. Najprej je nastopil kitarski orkester s prepletom skladb od priredb slovenskih ljudskih do popularnih melodij roka, večno zelenih Beatlesov in drugih. Nežne kitarske strune pa so na koncertu dopolnjevali tolkala pedagoga Martina Rošerja in flavta pedagoginje Tine Ostruh ter mladi pevci pevskega oddelka glasbene šole pod mentorstvom Davorja Mikuliča. Z njimi pa so koncertirali tudi pedagogi Slavko Kovačič, Sergej Čamer, Patricija Del Negro in ravnatelj Simon Mlakar. Na čem pa je umetniška vodja in dirigentka kitarskega orkestra Suzana Hebar Čamer temeljila svoj letošnji repertoarni izbor za ta koncert? Prvi del je bil kot majhen spomin na naše gostovanje, kjer smo pripravili slovenske in avstrijske ljudske skladbe. Drugi del smo se pa preselili v pop rock vode, ker so pač učencem tudi zelo blizu in ljube, zato smo letos rekli, da pa gremo malo v to smer. Začetki kitarskega orkestra glasbene šole Celje segajo že več kot 20 let nazaj, ko je bilo vodenje orkestra zaupano Ireni Pajtler. Po krajši umestni prekinitvi je orkester vodil Matjaž Brežnik, zatem pa je delovanje orkestra za nekaj časa zamrlo. Orkester je v novi zasedbi ponovno začel delovati v šolskem letu 2012-13 pod mentorstvom Suzane Hebar Čamer. Šolskim letom 2015-16 je vodenje orkestra prevzel Vid Turica. Šolskim letom 2018-19 začasno Nataša Zavšek, ki je nato vodenje orkestra predala ponovno Suzani Hebar Čamer, ki orkester vodi še danes. Učenci se na vajah kitarskega orkestra skozi celo leto seznanjajo z orkestralno igro in posebnostmi skupinskega muziciranja. Spoznavajo različne artikulacije, barve tona in tehnike igranja kitare, moč orkestrske dinamike ter vlogo dirigenta. Skozi izjemno raznolik glasbeni repertoar, na katerem se znajde vse od renesančnih, baročnih, klasičnih, romantičnih in sodobnih kompozicij do popularnih rock in pop pesmi v skrbno izbranih in kitarskemu orkestru prilagojenih oblikah, širijo svoja glasbena obzorja. Člani orkestra se seznanjajo tudi z lepotami džezovsko obarvanih harmonij in živahnih swingovskih ritmov, kar vse skupaj popestri s koraki v svet improvizacije. Poleg šolskih koncertov pa orkester redno sodeluje tudi na raznih kulturnih prireditvah in revijah v mestu in okolici. Kakšno pa je bilo letošnje šolsko leto za kitarski orkester Celjske glasbene šole? Celo leto smo bili zelo delavni, zelo sem ponosna na svoje učence, ker so bili res pridni. Imeli smo od novoletnega koncerta do gostovanja, zaključujemo oziroma zaokrožujemo zdaj s tem letnim koncertom in so se res celo leto zelo trudili in sem zelo vesela, da nam je uspelo na tak lep način zaokrožiti celo šolsko leto. Smo pa že vsi precej utrujeni, tako da mislim, da nam bo zdaj kar malo vsem dol padlo in bomo malo zadihali. V drugem delu koncerta je nastopil mali godalni orkester Celjske glasbene šole, v glavnem s filmsko glasbo iz znanih filmov kot so Boter, Forrest Gump, The Secret Garden in drugi, pa iz muzikla Fiddler on the Roof in še kaj. Z mladimi godalci so nastopili tudi odlični solisti, mlada Lukas Masnak na trobenti in Luka Mlakar na rogu in že uveljavljeni vokalni solist, mladi baritonist Urh Fedlin. In tudi tu so z mladimi glasbeniki na koncertu sodelovali njihovi pedagogi. Na kitari Suzana Hebar Čamer in Sergej Čamer kot solista, ter Tina Ostruh na flauti, na klarinetu Slavko Kovačič in ravnatelj Simon Mlakar, ter Martin Rošer na tolkalih.
Na čem pa je temeljil njihov repertoarni izbor za ta koncert? Organizator italijanskega festivala je nekako zahteval, da bi izvedli skladbe iz filmov in muziklov, zato ker je letošnja tema festivala ravno glas in zvok. In potem smo se poslužili teh lepih melodij iz filmov in muzikalov. Mali godalni orkester so na glasbeni šoli Celje ustanovili v šolskem letu 2002-2003 na pobudo nekdanjega ravnatelja magistra Vida Marcena in učiteljev godalnega oddelka. Od njihove ustanovitve ga vodi Petra Arlati Kovačič. Učence poleg osnovnih orkestrskih manir pripravi tudi za njihovo nadaljno orkestrsko pot. Vsako šolsko leto pripravijo dva tematsko različna koncerta, ki jim sledijo ponovitve za osnovne šole, proslave in praznike, revije, festivale in podobno. Učenci, stari od 8 do 15 let, izvajajo klasični repertoar, otroške pesmi, dirigentka obenem skrbi za ljudsko izročilo, vključuje slovenske avtorje, poseže pa tudi po lahkotnejšem programu slovenskih in tuji popevki, mjuziklu, glasbi iz filmu in risanih filmov. Mali godalni orkester v program vključuje soliste, učence glasbene šole, domala iz vseh oddelkov, prav tako tudi zunanje goste. Častni gosti orkestra so Dušan Veljkavrh, Omar Naber, English Student Theater Maribor, rock skupina Soundtopia, pevski zbori in tako dalje. Mali godalni orkester pa se je s posebnim povabilom organizatorja že tretjič udeležil mednarodnega glasbenega Cremona International Spring Music Festival v italijanski Cremoni, ki se ga je moč udeležiti samo s posebnim povabilom. Na letošnjem festivalu, ki poteka od 2. maja do 8. junija, sodeluje veliko število tujih in italijanskih skupin, zborov in orkestrov, med njimi orkestri iz Japonske, Filipinov, Nizozemske, Francije, pa orkestri iz Milana, Bolonje, Torina, Cremone in številni drugi. Poleg številnih delavnic, prikazov, mojstrskih tečajev in predavanj, najpomembnejše dogajanje v času festivala predstavljajo prav gostujoči orkestri. V tako številčni mednarodni zasedbi je prav posebno mesto ponovno dobil Mali godalni orkester glasbene šole Celje, ki je izvedel 22. maja koncert v samem središču Cremone, v zibelki godalnih instrumentov. In mali godalci so se, kot smo slišali, na željo organizatorja tokrat predstavili z glasbo iz filmov in mjuziklov ter poželi izjemen uspeh in odziv strokovne javnosti ter občinstva. Sicer pa se je mali godalni orkester v Cremoni že večkrat uspešno predstavil, prvič leta 2019 ter leta 2022. Kakšno pa je bilo njihovo letošnje šolsko leto, kako ga ocenjujejo? Kar se tiče malega godalnega orkestra, zagotovo najvišjo oceno. Resnično so se potrudili, izvedli smo 4 različne koncerte s 4 različnimi programi, kar ni malo. In pred nami so novi cilji, nove želje, nova povabila in res se veselimo že naslednjega šolskega leta, tako da nam počitnice v bistvu ne odgovarjajo, ker smo zelo radi skupaj. Seveda sta tako kitarski kot tudi mali godalni orkester glasbene šole navdušila mlado in staro na pričujočem koncertu v Celjskem domu. Kako pa so koncert doživeli na odru, pa sta nam povedali obe dirigentki ter 3 mladi koncertanti. Ja, mi smo se na ta koncert pripravili zdaj dober mesec, ker smo imeli prej precej dela z našim gostovanjem, ki je že bilo prej omenjeno, ko smo imeli na obisku kitarski orkester iz Graca. Tako da smo tale letni koncert zasnovali malo bolj v pop-rock vode in se mi zdi, da smo in jaz in učenci zelo uživali na odru, zelo dobro so se odrezali, tako da jaz sem zelo vesela, da nam je uspel današnji večer. Vedno, ko imam pred seboj mali godalni orkester, doživljam to in podoživljam nekako, mi smo kot ena velika družina, vsi smo zelo čustveni, pravkar smo se vrnili iz italijanske Cremone, zato nas ta čustva še bolj navdajajo in vedno je prečudovito in lepo in nikoli težko. Super je bilo, se mi zdi, da smo se vsi super počutili, vsi smo uživali, meni se zdi, da bolj perfektnega koncerta skor še nismo imeli. Bilo je ful fajn, pač zelo sem uživala,
Pa meni se zdi, da so se tudi drugi dobro počutili. Pa tako je že Ajda povedala, smo vsi uživali, pa je bil en najboljših koncertov. Vzdušje Nodre je fenomenalno, tudi publika je zelo hvaležna za vsako točko in se tudi to pokaže na koncu z aplavzi in vse to. Solisti res uživamo v taki publiki in ob takem orkestru, kot je kitarski in godalni orkester glasbe šola Celja, to je res vrhunski orkestri in tudi ti mladi godalci in kitaristi, ki trenutno igrajo, imajo pred sabo sigurno zelo svetlo in dobro prihodnost. Med številnimi obiskovalci so bili tudi podžupan mestne občine Celje Samo Seničar in vodja oddelka za družbene dejavnosti dr. Bojan Cvelfar, podžupanja občine Dobrna Branka Gal, ravnatelj partnerske prve gimnazije v Celju dr. Anton Šepetavc in drugi. V Celju smo lahko izredno ponosni na glasbeno šolo Celje in pa na umetniško smer glasba na prvi gimnaziji Celje, kjer se kalijo izvrstni mladi talenti v fenomenalne glasbenike. Kitarski orkester je nocoj navdušil s priredbami Beatlov in nas z priredbo skladbe Johna Lennona opomnil, da moramo še naprej sanjati o boljšem in bolj pravičnem svetu. Po drugi strani pa potem mali godalni orkester s priredbami filmske glasbe nas popeljal od klasik filmskih do modernih filmov s priredbami tem, kot so Forrest Gump, Boter, do Lovca na jelene. In mislim, da si vse mlade glasbenice in mladi glasbeniki zaslužijo čestitke, prav tako pa vsi solisti, obe dirigentki in pa seveda njihovi mentori in mentorica. Svojimi učenci in dijaki na koncertu sta bila nadvse zadovoljna tudi oba ravnatelja partnerskih šol, glasbene šole Celje in prve gimnazije v Celju. Mi bi lahko rekli, da mesec junij je začetek konca tega šolskega leta, ki nas še kar nekaj čaka. Danes smo slišali odlične mlade glasbenike, solisti in čestitke vsem obema dirigentkoma in vsem našim kolegom, ki so karkoli temu pripomogli. Seveda brez podpore staršev in mestne občine Celje pa ne gre. Jaz mislim, da je to bil en tak prekrasen koncert, ki ga že dolgo nisem slišal, čeprav jih tule v Celju kar naprej poslušam. Ker glasbena šola iz leta v leto raste in odkar je ravnatelj, profesor Simon Mlakar, se mi zdi, da se samo dviguje. Mi sodelujemo že leta in desetletja, že 30 let smo pravzaprav na vezi in lahko izrazim samo veliko zadovoljstvo, veselje. In prav čast mi je, da s tako glasbeno šolo, s tako kvaliteto, s takim zanosom, kot ga ta šola kaže, že toliko let so ustvarjamo kulturno življenje v Celju, v Sloveniji pa tudi širše, kot smo nocoj slišali. Tudi ta koncert je potrdil neverjeten razvoj glasbene ustvarjalnosti v Celju, ki je tudi posledica uvedbe srednješolskega glasbenega izobraževanja v našem mestu, kar je nakratko ocenil ravnatelj partnerske šole v tem izobraževanju prve gimnazije v Celju. Ja, jaz mislim, da mi eni in drugi delamo srcem, se trudimo, poskušamo mlade ljudi ne samo nekaj naučiti, ampak tudi vzgojiti. In nocoj se je to lepo slišalo in tudi videlo. Vezni tekst je bil tako krasen, da so se mi kar zasuzile oči. Gremo z Rodom Stewartom v tisto brezskrbno poletno življenje. In jaz mislim, da je to nekaj, kar je treba včasih povedati tudi glasno. Šola je zelo obremenjujoča v današnjih časih, ob glasbi je pa vseeno lepše in se da lepše živeti in lepše preživeti. In če bi mislili, da je s tem koncertom Celjska glasbena šola tudi že zaključila letošnjo šolsko leto in koncertno leto, seveda še zdaleč ni tako. Kot nam je povedal njen ravnatelj, jih bomo v kratkem še slišali, torej nas bodo še razveseljevali svojo glasbo. Da vabljeni že v petek pri nas gostujemo na glavnem trgu revijo Tokalnih skupin Slovenije. Ponedeljek je pri nas gostuje harmonikarski orkester glasbe šole Laško Radeče, ki bo skupaj z našim orkestrom imel skupen koncert tudi na glavnem trgu. Upam, da nam bo zdravje seveda in tudi vreme služilo.
Potem pa mogoče malce proti koncu, pa res 20. junija pa vabljeni pred špital, kjer bo četrti celski dan džeza, ki ga organizira glasbena šola Celje. Leto smo pa vabili v goste, poleg našega ekstra benda, seveda tudi big band glasbene šole Velenje. Nižni zvoki kitarskega in pa malega godalnega orkestra Celjske glasbene šole so seveda navdušili polno številno občinstvo tukaj v dvorani Celjskega doma. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa lep pozdrav do prihodnič.